Kako bi si želel ubogo revno cerkev in cerkev za uboge? Papež Frančišek se je četrti dan svojega pontifikata v dvorani Pavla VI. Srečal s približno 5000 novinarji in delavci v medijih, ki so spremljali njegovo izvolitev. Po njegovih besedah je v zadnjih časih vloga medijev vedno pomembnejša in nujna za posredovanje dogodkov v svetu. Nelle lezione io avevo accanto a me il arcivescovo. Ob izvolitvi sem imel ob sebi kardinala Humeša, ki je moj veliki prijatelj, ko je postajalo malo nevarno, me je tolažil. In ko so bili glasovi na dveh tretjinah, ter je sledilo ploskanje, ker je bil izbran papež, me je on objel in rekel, ne pozabi revnih. In ta beseda se mi je zasidrala v srce. Revni, revni. Diveniva un po' pericolosa, lui mi confortava, no? E quando i voti sono saliti a due terzi, deviene l'applauso consueto perché è stato eletto il Papa. E lui mi abbracciò, mi baciò e mi ha detto non ti dimentichi dei poveri. E quella parola è entrata qui, i poveri, i poveri. Poi. Takoj sem v povezavi s tem pomislil na Frančiška Asiškega. Nekateri so predlagali druga imena, je povedal papež in dodal, da so eni rekli, da bi se moral imenovati Adrian, ker je papež Adrian prenovil cerkev, drugi Klemente kot nasprotje Klementa 15., ki je preprečil delovanje jezuitov in podobno, vendar pa se je sam odločil za Frančiška, je povedal papež in tako požel dolg aplavz. Sveti oče je dejal, da je bil Frančišek človek miru in tako je v njegovo srce prišlo ime Frančišek Asiški, človek oboštva, miru, človek, ki ljubi in varuje stvarstvo. S stvarstvom trenutno nimamo najboljšega odnosa, je povedal papež. Po nagovoru se je sveti oče pozdravil s člani papeškega sveta za sredstva družbenega obveščanja ter nekaterimi novinarji. Direktor vatikanskih spletnih strani je svetemu očetu podaril iPad, da bi sledil zgledu Benedikta 16. Pri uporabi te tehnologije in z njo pomagal pri novi evangelizaciji. Ob sklepu audience z novinarji pa je papež izrekel prvič besede v svojem rodnem jeziku v španščini, ko je blagoslovil verne pa tudi neverne. Mnogi med vami ne pripadajo katoliški cerkvi, drugi so neverujoči. Iz vsega srca namenjam blagoslov v tišini vsakemu od vas, saj spoštujem vest vsakega posebej, vendar pa vem, da je vsak od nas Božji otrok. Naj vas Bog blagoslovi.